Evo, takole te pričakajo. Thank you. Thank you. Fantazija. Res čudovito. Sem mogel kar en cajt čakati, da sem prišel do te lokacije, da so se vsi umaknili in niso mogli ven pridati. Potem so jih pa reševali, mislim, da 17 dni. Po 17 dneh so jih rešili. Vsi so pri... Aj sem jaz ena budala. Tole je tako pekoče, da mi kar z nosa začelo ven tečte. To gre vse samo na slabše, ali ne moram zdržati. Tle sem pa nekam zašel, bom sploh ven prišel. Evo, tole me je čakal majster za natališče. Mislim, prišel me je pujete, kam je dal moj velik... Okay, thank you. Precej nevarno, ker majster ne more balance obračati. So mogla v inku čist ustav, da je obrnil balanco. Moro. Tale nas bo popelil v Čankraji. Evo, tole bo moja bolezen. Gledam čez oken, če bo moj kovček kje. Prispel v Čankraji. Zdaj sem še počakamo prtlago in gremo naprej. V skrbini mojega kovčka. Glejte, čisto zaden. Čisto zaden je bil moj. Če je čak, če sploh je tu. Je bil moj, malo je barvo spremenil, pa me kar zaskrbelo. Hvala bo. Evo, prispel sem na novo nastanitev. Imajo kar oren kompleks. Ne vem, so tu domačini ali so Kitajci, tole recepcija. Tam je en zelo možakar, zelo prijazen. Evo, ko sem tlele gor svoj težak ruzak, ne ruzak, kovček mi je suk malo nazaj pol, zato ker lete sem se tle prijel, potem sem se pa hotel naprej, se pa ni dalo. Sem skoraj nazaj telebno. No, sobca da vam pokažem. Poglejte tole, jaz sem ful zadovoljen, čista diši uno, veste, ki diši po čistem, tam le mi je celo razlagal, celo zastoj še za jaz dajo, ali kako, čeprav nima tu niti veze, lejte, lepo dve vode me čakajo, WC, lejte, dobro, važno, da je špego, tuš je, lejte, kaj češ drugega še rabiti, še balkon, čakaj, kje se tudi pre, dobro, balkon je čist mejhen, ampak dobro, za vse se, no, dobro, glih, nekaj razgleda res nimaš, tu je najbolj sosedov, ampak se ima je dolj zasedati, ful dobro pa tu, tako da, jaz sem čisto navdušen, res, ampak lejte, se veste, jaz sem hitro zadovoljen, tako da, wow, vesel in všeč me je tale Čankraji, se že veselim vse, kar bo, zdaj grem nekaj pojest, sem lačen, k pes bi rekel, ali kako, ja, fino, res fino, kaj čem drugega reči. Motorje tudi imajo, rentajo, 7,5 evrov. Poštena cena, pa fino je, da ga imaš tle. Ma ne more biti boljš, povem, ne more biti. Veselim se, danes moram sem zadevo naštudirati, ker 3 dni imam rezervirano. 3 dni imam rezervirano, pa verjetno bom kakšen dan dle. Tako da moram ta prav caj, da ne bom pol se za en dan nekam predstavljal, ko bom z noro, moram tudi danes rešiti. Drugač pa v komentar napišite, kaj mislite, koliko me košta tole nočitev. Dobro jutro. Evo, sem se zbudil, spal nisem najboljši, tako trde postle,
še nisem jaz, ne vem, če obstaja. Eni imajo sicer trdo pojstlo, sem tu ni neš tako, da tu je edini minus, je pa velik minus, no, tle pri te nastanitvi, ker slabo spiš. No, lejte, plusi so pa tle, zjutraj prideš, si postrežeš kavico, celo lejte banance so tle naštimali, tako da imajo to zelo, zelo super. Se lahko tle usedeš in umir, uživaš. Ne, da imaš samo kavico za stojn pa čaj, lejte tudi tle toast. Neka marmolada je bila tle, čakaj, je pa zdaj tu zginilo vse skrb. Tako da, no, tle pa pol. Aha, ne, marmolado pa kupaš lahko tle, lejte. Šite tuči za ston, tako da tu bom nabavil. Pa tle lahko tudi kupaš vodo, pivo, mlek, kar češ. Tako da drugače tale vrhunsko vse skup v tem hotelu, razen tista trda pojstla. Evo, to je moj skuterček. Kaj ga bom rentil za 7 evrov po pol na dan. Ta gospa bo tu vse popisala. Bral sem, da je fino tu vse posnet, če so kakšne poškodbe, da te pol ne obdolžijo, pa kakšne hude servise plačuješ. Evo, tlele ima upraskano, drugače pa zadeva. Ha, čelada tucen, če bo dost velika. Gremo na pot. Moj prvi cilj je Zlati trikotnik. Verjetno ste že slišali za to. To je na meji med Tajsko, Laosom in Burmo. Tle predelajo zelo veliko opija, tako da to je tudi turistična zanimivost, tako da gremo to pogledat. Pa ni samo to, veliko stvari bo še danes, tako da glejte do konca, pa če še niste naročeni na moj YouTube kanal, se naročite, da ne zapomnite kakšnega zanimivega videa iz Tajske, pa tudi kasneje iz kakšnih drugih zanimivih potovanj. Drugač pa z motorjem sem se super zrihtal, gospa prijazna, zdaj sem še tankat grem čim prej, da imam polno, da ni tu skrbi in to je to. Neč, gremo, se že veselim, točno to sem čakal. Res, motorček pa lepo počas, počas jaz vozim, počas opazujem, uživam, res, noro. Evo, najprej sem šel natankat, tale mi bo ena prijazna gospodična natankala polno. Nisem znal odprt tegale gor sedeža, pa mi je ona pokazala. A ja, pa veste, kaj je sranje? Tudi se voz po levi strani. Prispel sem sem na Zlati trikotnik, kar taka zanimiva vasica. Tale sem rekel, da malo posnamem, ker vidim toga je veliko budo. Pa da imate malo predstavo, tle na navigaciji mi piše, da imam še minuto. Lejte, še tole je ful dober, da ima nastavek za mislim, da ima nastavek za telefon ta motorček. Ja, se tu smo zgleda prišli, zgleda, da je tu to. Drugač pa vidite, po levi moram voziti in se kdaj kar zmotim. Takole, če pridem na neko novo cesto, pa den cajta ni nič ljudi, mislim, teh avtomobilov, ker avtomatsko grem na desno stran. Prispel sem na Zlati trikotnik. Tukaj je tromeja Laosa, Tajske in Burme. To vidite tamle gor, vidite, Burma je tamle unle pol otoček, mi smo na Tajski, tamle na drugi strani je pa Laos. Jaz sem, da bom obiskal ta Zlati trikotnik, sanjal že zelo dolg časa,
že kot 18-letni smrkovc. Sem si to želel obiskati. Tole, ki vidite, je reka Mekong, tretja najdaljša reka v Aziji, pa 20. Na svetu. Značilno je po temu, da ima velika nihanja v globini, je tudi zelo prometna, tle veliko poteka vse skupaj. Zdaj, takole to zgleda zlati trikotnik. Mogoče bo kdo rekel brez veze, ampak lejte, če si tukaj, je definitivno za pogledat. Meni je pa tudi tukaj vse interesantno. Pot, ki sem se pelal. Lejte, pol tole. Mislim, takole malo vidiš, doživiš. Vidite, tle zdaj pa bolj na blista zemljevid. Tajska, Laos, Myanmar oziroma Burma. Tako da to je to. Ampak ni tukaj še vse. Zdaj gremo še neke stvari naprej pogledat. A ja, zakaj sploh zlati trikotnik? To vam nisem povedal. Tukaj se pridela velik opija. Na včasih se ga je še več, zdaj se ga predvsem v Burmi. Največ se ga v Afganistanu, tukaj je pa drugi plac na svetu, ker se pridela največ opija. Na Tajskem ne več. Drugač pa na tem področju, to je bil kar velik področje, ki je malo gore pa to, so včas pridelali res, res ogromno opija. Ne vem, zakaj glih tukaj, sem sicer nekaj bral, da se je to začelo takrat, ko so na Kitajskem to prepovedali in potem se je pa nižji dol to preselilo. Ravno sem pač zgleda, da so tukaj manj preganjali oziroma v Burmo je prišla neka kitajska manjšina, ki potem čez leta celo oblast prevzela in je to en tak kriminalni klan ali nekaj tazga. To sem včeraj bral, lejte, kar sem vam povedal, malo za rezervo vzamte. Če vas vse zanima, si preberte v Wikipediji pa še kje druge, tako da so vse informacije. Drugač pa temperatura ravno prava. Uživam v vožnji z motorčkom. Boljš ne more biti, vam povem. Zdaj grem pa verjetno, da nekaj dobrega pojest. Tukaj tik ob zlatem trikotniku sem se ustavil v eni teli ulični, bi rekel, ulični restauraciji. Tamle gor je. In odločil sem se, da grem sem predvsem zaradi lokacije. Dajte, tamle nad uni strani je Laos. Tale mali potoček, ki gleda ven, je Burma. Mi smo pa na Tajskem. No, lejte, naredili so mi pa tole, wow, super. Nisem še probal, ampak sem prepričan, da bo vrhunsko. Ne moram povedati, kako je dobro. Res odlično, odlično je. Jaz bi lahko od tega živo. Ma, en mesec, če samo tole jem. Razen jajček bi mi pasalo zraven in toast. Ker pač pri jajcu kruh paše. Vem, da ni kruh dober, ampak bi pa pasal. Tukaj je bilo dober, da sem še kar eno rundo naročil. Tu je cena kave v Sloveniji, za kva se ne bi prvoščil, če mi je res, res dober. Pa še fini razgled je. Zdaj pa letim v muzej opija. Sem še 10 minut je odprto, upam, da me spustijo noter, čist sem zgubil občutek za cajt. Takole se noter sprehajaš in imaš pol predstavitve narejene. Tamle se nekaj predvajalo, prej smo gledali video. So to kar domisleno naredili. Tako da mi ni žal, da sem tlele šel. No, nekaj sem pa zvedel v opiju, ker prej nisem čist neč vedel. Tako da, ampak ne vem, če mi bo to znanje, ki prav prišlo.
Je pa zanimiv tale muzej, to pa, mislim, zanimiv, lejte, lepo urejen. Se ste videli malo posnetki, tako da... Muzej opijoma sem si pogledal. Nekaj srednjega bom rekel. No, zdaj pa dalje. Malo sem razočaran, cajt me je presenetil, bom rekel. Obiram se, zjutraj sem prepozno vstal, tako da eno stvar, ki sem si je hotel pogledati, se ne bom mogel in mi je zelo žal, ker bo že zaprta, tako da imam pa še dve druge strani v planu, jutri pa kaj prej moram vstati. No. Ampak problem je, včeraj nisem vstal zato, ker sem video montiral, ker sem ga objavil in tako naprej. Mam sem kar nenaspan, tako da imam kar probleme. Tukaj sem za sekundo vstavil, da vam pokažem, lejte, se vozim, mim nasada pomaranč ali pa mandarin, ne vem točno, kaj je tole, lepo rmeno, tako da upam, da kje prodajajo, pa vstavim, pa kupim. Grem pa gor nekam na neko razgledno točko, bomo videli, kako bo. Cesta je ratala zelo slaba, pa skozi se nekaj zgubljam, brez navigacije ne bi čist nikamer prišel. Imam pa še 9 minut, mi kaže. Upam, da pridem kam. Verjetno se strinjate, da se tle z motorjem ne da naprej jeti. Že dotle sem komaj prišel, ampak navigacija mi tle kaže. Tako da vam bom zelo malo bote videl, po kakšen sem sploh gor prišel. Se sem že tu mojster bil. Lejte. Ne? Vidite, kakšno je to. Tle bi malo kdo prišel gor. Zdaj sem šel po drugi pot, pa tudi ne gre. Tako da obračam. Pride to tako, ne moreš pomagati. Evo, sem prišel čist do tega najbolj severne točke na Tajskem. To je kraj Mai Sai. Tam od zadže, ki vidite, je pa že Burma. Prispel v sobo, kar namatral sem se. Tole grejo kilometri veliko bolj počas, kakor človek misli, da grejo. Mislim, ne grejo bolj počas, ampak vožnja na motorčku, tu imaš poprečje 40 km na uro, pa čisto več. Težko je prideti čez. Ker ono, ko greš 80, tle pa še malo slaba cesta, pa tu misliš, da boš po letu, ne? Ampak polje pa semofor, pa tako naprej. 45 povpreče sem imel brzino. Manj kot 45 km na uro sem naredil, sigurno. Tako da to je bilo za danes. Malo sem razočaran, ker nisem več videl, ampak žal ni šlo drugače. Jutri je pa še en dan. Jutri pa ful zanimive stvari. Se vidimo. Dobro jutro. Kako sem kaj videti? Po mojem, da ne najboljš, zato ker sem šel spat šele ob 15 do 4. Zakaj tako pozno? Na YouTubeu sem v live, tako da če se ga niste pogledali, si ga poglejte. Mislim, da je bil zanimiv. Drugač pa včeraj, pa še danes zjutraj, sem kar nekaj slabe volje bil. Skus imam en občutek, da nekaj zamujam, da premalo vidim, da ne vem kaj vse, ampak moram vedeti, da nisem več star 20 let, da nucam malo več počitka, malo več spanja in moram mečken umeriti konje. Tako da danes sem tukaj še en dan podaljšal. Tudi za motor sem se en dan podaljšal. Zdaj, ko sem to rešil, sem boljš vole. Pa včeraj sem tudi bolj rešil letalsko karto iz Chiang Maja na jug, ker je bila zadeva ful zakomplicirana. Bilo je ful avionov. Sem prej gledal, ne? Je bilo ful avionov, ampak včeraj, ko sem šel pa rezervirati hotel, pa vidim, da velik letalskih družb ima sam 15 ali pa 20 kil prtlage.
Jaz sem imam pa 25, to pa pomeni, da ne bo šlo. In tiste letalske družbe sem mogel vse črtati, tako da je sam Air Asia ta, ki lahko grem je z njo, zaradi prtlage, tako da sem potem šel kaj, kamor sem lahko šel, ne kamor sem hotel, ampak vsem mislim, da je dobra, dobra izbira, ne dobra, fantastična. Tako da zdaj le še dva čudovita dneva tukaj, kjer mi je ful všeč, glejte naprej, ker mislim, da bo ful lepe stvari, potem pa Chiang Mai, ki zna biti še bolj zanimiv, no, jug pa, morje, sanske plaže in tako naprej, tako da življenje je lepo, kaj čem drugega rečiti. Kaj sem jaz ena budala? Šel sem na oglede, danes imam ful templu za videti in lev, evo, lejte, pri modrem templu sem, ta naj bi bil najlepši tukaj in glih, ko sem se pripelal sem, sem se spomnil, da sem hlače te dolge pozabil, ker brez me ne bojo noter spustili, tako da moram obrniti pa iti nazaj. Pa še dolge rokave za gor sem vzel, hlače pa nisem spomnil, mislim, sem pa budala. Sem prišel nazaj, tudi že v moje lepe hlače sem se oblekel, zdaj pa pojmo pogledat. Zdaj upam, da ne bom treba še dolge rokave oblačiti, kot tle vidite te punce na levi. Zgleda, da ni potrebe. Zdaj ta Chiang Rai je znan po najlepših templjih v državi. Najlepših, ne najbolj pomembnih, ampak najlepših. In tole je moder tempelj, potem pa obstaja še beli tempelj, ki ga bomo šli pa naslednjega pogledja. Lejte, kakšna lepa stavba. Mogoče nisem ravno ta prav čez tukaj, kar se snemanja, slikanja tiče. Zjutraj bi mogel jeti, ker sonce še ne vzide, mogoče boljš bilo. Zanimivo, no, zdaj gremo noter. Tukaj se bo treba sezud, tako ka vedno upam, da je noter dovoljeno snemanje. Ja, noter je fantastično, že zdaj vidim. Gremo. Res ena sama fantazija, poglejte to. Wow, kaj je lepo. Tole bojo tudi lepe slikce, tako da pejte na moj Instagram profil pogledat, bote videli, to bo fantazija, res čudovito. Se verjetno strinjate z mano, napišite v komentar. Tole je pa zadnji del stavbe, tudi lepo. No, tole je pa beli tempelj, lepo, a ne? Zdaj zanimivo, da to ni nekaj, to kar vidite, ni nekaj fulster, stara zadeva. Tempelj je sicer starejši, ampak je mal propadel, potem je pa v, mislim, da je bilo konc 20. stoletja, je pa en umetnik rekel, bom pa jaz to malo zrihtal in je zdaj to, kar vidite. Tako da res lepo, dober za fotke. Tle spet ljudi brez občutka za druge se slikajo, boli jih, če bi drugi šli mem. No. Je pa tole res lepo. Jaz upam, da bom tole lahko še enkrat šel, da bom posnel. Zdaj smo prišli ven, tako da se spet lahko snema pa slika. Malo čudenega kota morem, zaradi sonca. No, lepa zadevca, nimamo kaj reči. Tole pa bo posnetek z najboljše lokacije.
sem mogel kar en cajt čakati, da sem prišel do te lokacije, da so se vsi umaknili. Je taka točka, ko se vsi hočejo slikati, tako da, lejte, res tole lepo, tako da kar nekaj ful dobrih fotk sem naredil in jih bom dal na Instagram, tako da pejte na moj Instagram, me najdete pod Tomaž Gorec, pa si jih poglejte, malo polajkajte, pokomentirajte. Me res zanima, kakšne so vam, meni so ful hude. To, kar plačaš karto, se sprehodiš samo čez tale dva objekta, sicer ni nobenega vprašanja, ab se to splačalo ali ne, ampak mogoče najboljše fotke so pa tle, ki si že zunaj. Samo tale drevo je mečken napota. Tukaj sem se slučajno ustavil, ker sem se po teli cesti pelil, pa sem videl tale market. A evo, lejte, to je hrana, ki lahko na ulici vzameš, vreten, čist pocen, ker tle ni sigurno nobenega tujca. No, ustavil sem se zato, ker sem bil prepričan, da se splača sprehoditi, pa posneti. Sicer zadeva je manjša, se pa ravno odpravljam na eno tržnico, ampak si pravim, tole mi je bilo na poti, pa sem rekel, zakaj se ne bi ustavil. Ja, dajte ribe, ena riba, en evro, daj, dober evro, da vidimo še kaj imajo tlele. Rive prodajajo, zelenjavo. Evo, tu sem zdaj pa prišel na ta večji market, seveda, če je to ta prav. Mislim, ta prav. Ta prav je, a lejte, tamle mojster prodaje olupljene ananase. Tu bom kupil, ker bom šel nazaj, če mi jih bo še narezal, ker ananas imam ful rad. V glavnem teh marketu je več tle. Jaz sem enega zbral, ki se mi je zdel, da bo ok, da bo zanimivo. Aha, tle moraš paziti, da za pult ne greš. To so neke začimbice, ali pa bi to bilo, kako me je lepo zrihtano. Evo, hrana, verjamem, da je dobra. Tudi hrana. Tudi tle neki ražniči, bi rekel. Zdaj bi pa tle še nekje jaz sprobal noter pridati. Lejte, zlato, to jaz ne bom kupoval. Vidim, da je pa kar zanimanje za zlato. Aha, tle je zdaj to pokrita zadeva. En blat sem stopil. Ženska nekaj kuha. Ja, tle je pa bolj tekstil, tako da tole mi na boglih čist najbolj zanimivo. Na Čeldini jaz sem si želel uno market, da je hrana. Mislim, zelenjava, sadje, meso, ampak to ni to, tako da, ejte, sej, bo še možnost še za kašenega drugega. Zdaj grem pa kupiti ananas, pa mandarince bom tudi kupil. Tle sem pa nekam zašel, bom sploh ven prišel, nekako bom. Kaj imajo pa tle meso tle prodaje, ali kaj? Zanimivo. Aha, ja, tamle je izhod. Lejte, kako imajo to fino zrihtano, tamle, ko sem zone strani ananas videl. Ejte, ga imajo tudi tele in jaz bom vzel tegale. Lepo narezan, super, lejte, imajo tudi tamle ljubenico. Fino, fino. Zdaj pa, kad sem tole kupil, se pa naraj nekje v senco vsu, pa to v mir pojo. Samo kje bom najdel kašen plec, ja noter v tržnico bom šel nazaj, ker ni bilo žive duše, pa se bom vsu nekam. Pa umer pomalcev. Tole mi paše, tako da tudi žejen sem že ratil. Drugač pa vročina taka. Še ker se z motorjem vozim, nimam kape, se mi ne da ven noter, da jed. Pa kar takole pol tole in me žge v glavo še pa še.
sem najdel svoj prostor pod soncem, tlele neko pručko. Ajte, tlele sem se vsud, če bo kdo rekel, da ne smem, bom pač šel stran, ne, ni noben problem. Še preden povem, vam moram povedati, kako je to dobro in tole, lejte, cela vrečka je tega kar nekaj, več kot po kile, po mojem, ali pa po kilce, rečemo, košta dobrega pol evra. Pa se naješ in še tekočino dobiš. O, lejte, mandarince, tole bom pa tudi vzel, hello. Evo, eno kilco sem vzel, telih za 35. V bistvu najdražji. Danes še nisem načel, razen tistega ananasa pa zjutraj eno banano, pa bomo zdaj tle preverili, če imajo ok tacga za pojest, želim pa brez mesa. Ali tle ali pa eno le naprej. V oni restauraciji nisem jel nič brez mesa, tle pa so imeli, sicer tle mi ni všeč, ki je tukaj temno noter, tam je bilo odprto. Tako da lejte, točno tole sem iskal, bom rekel cena euro 30. Boste videli, kaj dobim, evo, tlele mi bo majster na hiter naredil v voku. Tako da... Spicy? Je spicy. Je spicy. Spicy. Evo, noter imajo pa tako, jaz se bom tlele posunil, je pa prijetno hladno. Tako da, imam čutek, da bo fejs dober. Kaj pa vi mislite, bo ali ne bo? Tole je bilo ekspresno narejeno. Kakor sem rekel, pričakujem, da bo dober, evo, sporočim. Odlično je. Sicer kar precej pekoče, me vprašal, če ja pekoče, pa sem rekel, da ja. Ampak to, če pri njih rečeš ja, ti pol orang dajo, tako da... Dober pa še, tako da kar razmišljam, da bi še enega naročil. Tole je toliko pekoče, da mi kar z nos začelo ven teči. Pa iz oči tudi. Dobar sej, ni slabo tu, me bom malo prepucalo, ampak bom pa naslednjega naročil, bo pa ne pekoče. Pa tudi, lejte, vse me teče, zdaj, kaj govorim, me začenja ustnice, vse. Me je mačkaj me tip nategnil, oziroma se mi ni zanavešč. To gre vse samo na slabše, ali ne moram zdržati. Ne vem, ko bom naredil. Peče, tako peče. Ne vem, a bi noter dihal ali ven. Nikoli več pekočo. Nikoli več. Pa jaz sem navajen pekoče jaz. Tole je res dolo. Če pa kakšno bakterije imam v sebi, jo bo pa sigurno uničil. Tukaj bi me lahko človek čisto brez težav nategnil. Ker nisem vprašal, koliko je Coca-Cola in mi je rekel 115, je pa 15 čudno rekel in jaz sem mislil, da je 50 in sem mu dal 150, pa je rekel, da ne in mi je pol 20 vam potegnil, seveda sem v tistih 5 pustil, tako da je ful prijazen, zdaj me je pa še vprašal, če sem na YouTube in sem rekel, ja, pa sem se najdel, tako da imam enega sledilca več. Tako da, lejte, ful super je ta letajska. Tle sem pa zdaj prišel na en kraj, kjer so topli vrelci. Veste, da sem jaz navdušen na tem, tako da sem videl na zemljevidu, da to obstaja. Sem rekel, nič, gremo pa pogledati. In lejte, tle se ljudje kopajo, tako da nekje sem bral, da nekje je zaplačati in pol se kopaš. Imaš celo privat zakopati se, samo ne vem, zakaj bi se. Aha, lejte. Takole pa se malo namočiš. Bo fino. Sranje, zamudil sem. Do 4 je bilo odprto, sicer mene pisalo do 6 tam na Googlovem zemljevidu. Tako da sem brez veze prišel, oziroma čist brez veze, ne, sem pa sam videl. Ejte, to je ful vroča voda, da jo težko noter držiš, tako da je ful zanimivo. A? Res škoda, da sem tole zamudil, lejte, takole se kopaš, to je celo miza v kul, pa imaš noge noter. Tle so pol pa tudi še bazenčki, lejte. Ful hudo, če mene vprašaš. Zdaj sem prišel pa še na en kraj do tegale velicega kipa Bude. Tle sem si prebral, da je zanimivo tukaj sončen zahod počakati in to.
tudi nameravam, tukaj še ena lepa stavbica. Se pa malo ne znajdem, gledam, če je kakšna stepnina. Gledam, kam ljudje hodijo, pa nič velik ne vidim. Zdaj sem prišel do tega ogromnega Budata, lejte. Tle dol pol bom po štengah dol šel. Meni je pa jasno, ker tamle nekaj piše vstop. Kaj je pa tam? Tako da bom šel pogledat. Pa bom videl, ja, po zidu lahko greš. Pa ne vidim nekega hudega smisla. Bom raj tole mal poslikal, posnel. Ja, tlele po teh stopnicah bi mogel gor pridati, jaz sem pa okoli šel. Nisem vedel, nič ni označeno ali pa je. Pa je sem v tajskem jeziku, no drugače pa ta Buda, lejte, je pa res ogromen. Tle sem videl reflektore, tako da ko bo tema, ga bojo osvetlil in bo verjeten res dober. Sem si se zručev, lepa grem še tole pogledat. Najbolj me zanima, on le dvigal kam. Vos, ne vem, se potem le sme hoditi ali se ne sme. Bomo vprašali. Zdaj je, da se tu nekam gre, lejte. Evo sem najdel, karta za lift je 40 batov, to pomeni euro 20, tako da je bom nabavil, pa da vidimo, kam pridemo. Sam merelke bom šupuj, mi slučajno ne bi ukral. Pa jih bom dal not v ruzak. Evo, tako da te pričakajo, thank you, thank you. Thank you. Hello. Thank you. Wow, hudo. Vajte to. Se splačalo iti. A še tle gor greš lahko nekam? Ne vidiš še gor? Ne. To je zadnji štup. Tele moram jaz pridati, ki je ona le ženska. Hudo tole. Tole smo še zmeraj v tej Budatovi glavi, sicer en štuk nižji. Prej smo bili tamle gor, ljudi je ful. Zdaj, ko sem šel jaz sem, so to drug pogruntali, da je tle zanimivo in me v vrš čakajo. Lejte, najbolj zanimivo je pa tole, tale okenček in lejte, koliko smo visok. Prej sem pokazal tudi spodej in ste videli, koliko je ta Buda visok, no, zdaj smo pa tle gor. Ful dobro, so se tole spomenili. Zanimivo je bilo tole, ne, tuk visok hit pa to. Zdaj sem spet spodej, vidite na čelu ono lukno, ki ima Buda. No, iz tem dol sem gledal, tako da doke pele dvigalo, zanimivo ful. No, zdaj bo pa počas sončni zahod, pa že malo ga počas osvetljujejo, tako da jaz grem dol, pa se tamle na klopcu sedem, pa počakam ta sončni zahod. Sem počakal noč tukile in lejte, po noč zgleda takole. Ful je hudo. Lejte, to ni edino, kar je tukaj. Lejte, tukaj je še ena palača, lepo osvetljena. In božje, ko sem šel proti motorju, pa lejte, pogledam jaz tole iz tele strani in rečem, wow, kaj bila to huda fotka. No in sem tudi naredil ene par fotk, ki jih bom na Instagramu objavil, tako da pejte jih pogledati. So res, res po mojem hude, no. Pejte pogledati, pa precente. Tako da tole
je bil današnji dan, se končuje, jaz imam zdaj še pol ure do doma. Upam sem temle, da je me motorček pričakal. Ne, se tle so ljudje ful pošteni, ne, noben okrog, pa policija je pa vse. Tako da današnjega dneva je konc. Bil je veliko bolj produktiven, kot včerajšen, no, jutršen bo pa tudi. Tako da, glejte naprej. Dobro jutro. Danes sem zgodaj vstal in sem šel v akcijo. Ejte, tlele sem se ustavil in sem si kupil ananas, dober zajtrk. Lejte, kuhma je tle ananasa, tale gospa zelo prijazno tamle štima ta ananas in lejte, pol ga takole prodajajo, kaj tale. In ena vrečka tega le stane dobrega pol evra, tako da jaz sem ananas sred in tole je za me ful dober. Evo, sem le proti telem hribem grem pogledat eno zelo zanimivo stvar. Prispel sem na današnjo prvo točko, katero si bom pogledal. Za tale kraj, to je tole, kar tlele piše, sem prepričan, da ste vsi že slišali. Namreč grem pogledat jamo, kjer so pred parimi leti, v njej bilo ujetih 12 dečkov, nogometašev pa njihov trener. In so bili v tej jami ujeti 17 dni. To je cel svet poročal, bilo je po naših medijih. Jaz sem prepričan, da se spomnite. Ne bo treba iti peš, nas bojo pelali. Tako da, super. Tle nam je majster po 100 metrih ustavil, kao za fotografiranje. Pač sem napisal neš drugega. No, zdaj smo prispeli do jame. To tudi, če bi pešli, ni bilo deleč 3 minute, pa bi bil. Zdaj pa, da gremo do jame, pa me zanima, koliko se da noter iti. To je drugač velika jama, sem bral včeraj, ampak je zaprta za javnost, mislim, ne pustijo iti zelo globok, mislim, da se samo eno dvorano pride. Bomo videli. Evo jo. Še malo pa smo tle. No, kako se je to sploh zgodilo? Te dečki, ki jih je bilo 12, pa njihov trener, so šli noter. In ko so bili noter, je bil menda dež in je vodo in je pač zalilo jamo in niso mogli ven prideti. Potem so jih pa reševali, mislim, da 17 dni. Po 17 dneh so jih rešili. Vsi so preživeli. Razen je pa umrl en reševalc. Tako da on je bil edina smrtna žrtev. Drugač pa lejte zanimivo. Lejte, kam ljudje tamle gor pridejo. Pa tamle dol se gre. Se bomo kar sprehodili. Zdaj gremo še globje v jamo. Upam, da bo šlo to čim dlje. Veste, jaz sem navdušen nad jamam takole. Mislim, rad grem, ne? Zdaj sem prišel do, pač, do kjer se dalo iti. Tukaj se ne da več naprej. Lejte, tukaj so neki stoli, mize, tamle piše medical unit, se pravi, to je najbrž iz časa, takrat, ko so tiste dečke rešvali, pa je bila tukaj medicinska pomoč in tako naprej. Lejte, tle je pa zanimiv zemljevid, ki vidite, lejte, mi smo tle čist na začetku, drugače pa ta jama, lejte, tle le piše dol 2315 metrov, se pravi, več kot 2 km je dolga.
Tako da, zanimiva, no. Ampak ni še konc vsega. Zdaj grem nazaj, pa sem videl, se tam še nekje ljudje sprehajajo. Drugač pa zanimivo, tole gor cel kup takih manjših kapnikov. V glavnem zanimivo, tako kot vsaka jama. Zdaj grem pa še na drugo stran. Tamle prej, ko ste videli, tam smo not prišli. No, zdaj pa po enih takih, bom rekel, v blato, v rezanih stopnicah. Grem gor še na drugo stran. Verjamem, da je tukaj kaj zanimivega za videti. Mislim, zanimivega. Lejte, tale razgled dol, sama jama. Ful dobro, če mene vprašaš. Tlele sem prej videl enega tipa, ki je gor hodil. Tako da, seveda grem še jaz tle pogledat. Lejte, tle imajo, a celo pot gre tamle še naprej. Sem pol pa tam ni usvetljeno. Tako da to je verjetno to, kar je za videti. Evo. No, tukaj če dol pol, ne bi bilo najboljš. Je pa jama takole. Evo, zdaj bom pa isle še kakšno fotko dobro naredil. In to je to. Tole, kar vidite tukaj le, je pa, bi rekel, neki manjši muzej teh stvari, ki so povezane z tem reševanjem teh dečkov iz te jame. Lejte, žoga, ker oni so bili fuzbaleri, njihovo obutev, njihovi ruzaki, majice. No, tole je pa oprema reševalcu. Vidite, tamle je klenke. Ker to je, kakor sem rekel, zalilo vse skupaj in jim je voda preprečila, da bi šli ven. Tamle zad so tudi cevi pa pumpe, tako da zanimivo, lejte, tukile imajo tudi vse napisano, ampak žal ni v angleščini, ampak sej, dober, to se da tudi vse na spletu prebrati. No, še tole sliko, da vam pokažem tik pred vhodom. Takole je zgledalo, ko so to reševali cel kup reševalcev. To je bila največja reševalna akcija v zgodovini Tajske. Saj tako sem nekje prebral. Pričakoval sem, da bomo več takih panoramskih voženj. Pa sem se zdaj predvsem vozil, predvsem po takih zelo dobrih cestah, avtocestah. Ampak najveljušno je pa, ko se voziš, lejte, po takem le. In lepo čist počas vozim se 30, maksimalno 40 in maksimalno uživam, ker gledaš, opazuješ in to je to. In danes bo velik tacga. Naslednji cilj je bil tale moja vasi, tale vasica. Zdaj nima neč vasica, ki tacga, da bi rekel neko znamenitost. Ampak meni je sama vasica znamenitost, tudi lejte zelo oske ceste, komaj se bova tle srečala. Tle so pač narava in to in jaz vam moram povedati, da meni je to najbolj super, kar je lahko. Tle se bom zdaj nikje ustavil. Pa spil neko kavico, ker imajo take lepe lokalčke s ful lepim razgledom. Par sem jih že videl, pa sem rekel, zato da zberem najboljšega, se bom čez celo vasico pelal. Pol bom pa izbral, kam bom šel. Aha, spet. Lej, vidite. Meni je ful dobro, no. Mogoče je komu tole čist brez sveze. Ejte, jaz pa tisti templi, ki sem jih včeraj gledal in vse, super, vrhunsko, ampak tole je meni pa še bolj všeč in lahko rečem, da tole mi je en čist sam užitek. Ha, tle, vidite, takole se pa kdaj zaje,
pa bi jaz na desno zavil, čeprav bi mogel na levo, ne? Ker tle na Tajskem se voziš po levi, aha, lejte, tamle kje zidajo. Se kar morajo znajdeti v teh hribih. Ni bilo treba iti nazaj, sem kar tukaj najdel en tak lokalček z lepim razgledom, pa še ful je lepo urejen. Tako da grem tukaj le nekaj spit, eno kavico, če bojo imeli. Evo, gospa, hello, gospa me že čaka, lejte, kako ima je lepo. Lejte, pa lejte, kakšen super zgled. Wow, tole, temu se pravi užitek. Kavico sem tam spil, zdaj sem pa že na naslednji točki. Tale sem tale mojo rumeno Hondo parkiral. Zdaj gremo pa tle dol. Ne vem čist točno, kaj je. Neki muzej življenja ali kaj. Po slikah so deč mi je bilo zanimivo, pa sem rekel, grem pogledat. Je pa dol tule strmu, da moraš kar bremzat. Aha, zdaj sem se spomnil, kaj sem gledal. Tukaj je ena huda terasa. In pol dol gledaš na en jezerček, pa ful lepa pokrajina. Ampak, veste kaj, zmeram tle problem, ker so te meglice in ni nekega bi rekel, da bi zelo daleč lahko videl. Tako bilo še mnogo, mnogo lepš. Vse jaz bi lahko z motorčkom dol prišel, lejte. Sem ga pa usrav, ker nisem sicer se sprehodet, ni problem. Vidite, tle imajo tudi eni parkirano, no, jezrem pa zdaj sem le gor na tole. Aha, da zdaj tole vidimo. A tle, če greš gor, se moraš sezuti. Noben problem. Ampak vidim, da so tle neke potke narejene. Tako da se grem jaz prvi tle le sprehoditi. Pogrem pa gor nekaj spit. Eventuelno tudi pojest, ker sem mečken želačen. Tist ananas je bil sladkor je velik in... Pol šlo vkrata lačen po sladkorju. Ha, no vidite, tamle je slik, sem tole jezerce sem videl. Tamle je en žensko prestrašil, da je bo dol vrgu, sem se tudi jaz malo ustrašil. Lejte, tle gor imajo te hece. No, zdaj gremo pa še sem pogledat. Suzu sem se. Povejte, katere so najlepše čevle tlale. Jaz mislim, da ni treba veliko gruntat. Aha, lejte, tlale je. Sedaj pa še gorjet. Ma je tu tamle kar mobile restauracija. A no, lejte, tle pa še boljš. Tle pa imajo, evo, lejte. In takole ljudje sedijo, gledajo dol in uživajo. Kavic imam že dosti, bom tle pa naročil torto, tole kokosovo. Kokosovo, evo, lejte, to je ta, ki je zdaj nazaj dal. Kokosovo ne ješ vsak dan, tako da jo bom probal. Na to klepem razgledu še nisem nikoli tortice jedel, tako da bo pasala. Sem pa mislil, da je kaj večja, bi malo majhna zgleda. Tole gre pa res v hrib, ful se dvigujemo, se bom pa zdaj kar zelo dolg časa pelal, čist ob burmanski meji, oziroma ta cesta, gre celo kdej v Burmo, mečke noter, par metrov, kakor sem po zemljevidu gledal. Tako da, zanimivo, no, lejte, tlele na te strani desni je že Burma. Poglejte, kakšna zanimiva vasica, a? Trmo je pa tole bolj, kakor vi mislite, veste. To je, če zdaj tle primerjate tale objekte, aha, vidite, takole imajo vsi kafanice in greš na kofe. Poglejte, iz tukaj je zanimivo videti, kako je ta vasica zgleda, čist v hribu noter. Sem že na naslednji točki, lejte, sej to je čist bliz, čez tisto le vasico sem se pelal. Tale točka je pa znana po tem, da imajo iz tega bambusa
narejeno tako, da hodeš vse posod. Pa tega ni tako malo, ne? Vidim tudi neke bungalovčke imajo, tu bomo šli še mem. Lejte, takole, aha, ne vem, ali tu lahko hodeš v bus ali bi mogel bos, ne vem, lejte. Dobro so se tu spomenili, tist, ki se tule spomnil, po mojem bi mogel bosjeti, jaz tole gor, lejte, vidite tamle pot, ki gre, pa tamle še spodaj gre, v glavnem, to je orang zadeva, lejte, sem zgleda, da ne živi, lejte, tle so tudi en umeten jezero naredili, tistole tamle je bila kafanica, lejte, tlele gor bi rekel, na telih zadevah si lahko, ne vem, ležal, pa upazval dol, mislim, ful dober je to, ampak žal zgleda, zadeva ne živi. No in lejte, takole je, ne? In greš in tega imajo tukaj še pa še, zanimivo še, da so te marele gor dal, mislim, domiselno nikaj. Škoda, da to ne živi, res škoda. Zdaj grem pa na tajsko-bulmansko mejo, takole te po labirintih spelejo, ne vem, zakaj je to tako narejeno. No, tlele gor je, bote videli, kolikor je tole videti, je bilo to včasih zelo zastražena meja, ali pa sem neka točka, pa čudno, da pa zdaj kar takole pustijo, no, je pa ratala zanimiva turistična točka. Je kar nekaj ljudi vidiš, sicer do sem kar rabiš čas, da prideš. Evo, lejte, vidite, tlele imate napis meja Tajske in Burme. Ker sem že kar lačen, sem se tlele ustavil. Taka zanimiva lokalček. Evo, tlele mi bo gospa nekaj naredila. Komaj sem se zmenil, da bo nekaj brez mesa. Zdaj mi bojo naredili papaja salato. Tlele, lejte, kotlete pečejo. Evo, tamle je pa lepo vrtek, pa lepo sediš, pa ješ. Kama je pa pol še tole vidim. Dobro, nekako se bom najul, jaz mislim, da se bom. Tako da bomo videli. Če pa ne bo dobro, bom pa drugi. Tole so mi prinesli, to je neka papaja salata. Pa se ni drago, tako da bom še nekje šel še na neko zadevo, tisto, ki ponavad hodim. Veste, da tole sploh ni slabo. Ful dober, zelenjava, pa nekje rašidi, pa to, tako da super. Ker sem prej bil malo pojub, pa če slučajno ne bom še kje druge, sem pa tukaj le kupil en takle šel banan. Cena je bila pa sem 30 centov, no, in tukaj še ne šel. Gospa je pa glih nekam šla, tako da ni za štantom. Ne morem verjeti, da je ura že 5, kaj je hitro minilo. Ja, fino je. No, zdaj sem še na avtobusno postajo skočil, kupiti karto za jutr, hotel sem je tukaj 10, 11, pa ni šlo. Je samo ob 12.45 grem, tako da raj bi šel prej, ampak ni možno. Zdaj sem šel v eno restauracijo jest in sem hotel na WC, tudi da si roke umijem. So me pa spustili od domač WC, lejte, tu ima cela družina, lejte, tamle kuk je zobnih ščetk, tuširanje imajo tle vse, ampak dober, čist ok imam tu. Vidite, takole sem not prišel, tlele so me te gospe malo čudno gledale, ampak je šlo. Jaz sem se mogel sezut, kar je logično. Thank you. Evo, lejte, restauracija je pa, sem sem nataknil merelke, zato da lahko naprej snemam. Ha, lejte, restauracija pa takole zgleda. Ustavil sem se zato, ker mi je bila všeč. Lejte, sem pa zrezek naročil za spremembo, zato ker mi je nekako všeč bilo, pa jagoden smuti. Lejte, takole imajo pa tudi, tlele delajo, tamle je unle roštilmojster. Jaz sem ga ocenil, da je dober, tako da zdaj, ker bom pa tule pojil, no lejte, kako ima tle lepo, bom pa videl, a je ali ni.
Moje potovanje po Čankraju se tako rekoč zaključuje. Sem že prišel v hotelček, ura je skor 7. Zdaj le imam pa 7 ur časa, da zmontiram video, vidite tudi od zadnjem tle računalnik, in da ga boste lahko vi danes gledali. Če ste prišli do tukile, se pravi, da gledate tale konc, potem vam je siguren video bil všeč in se vam najlepš zahvaljujem. Če slučajno še niste naročeni na moj YouTube kanal, se naročite, samo un gumbek naročite se, pa zvonček kliknete, da slučajno ne zamudite kakšnega zanimivega videa iz Tajske. Nič, lep pozdrav iz Čankraja, jutri se pa že vidimo v Čankmaju.